Lep dober dan in dobrodošli na današnjem dogodku. Hvala, da ste se odzvali našemu povabilu. Današnjo novinarsko konferenco namenjamo predstavitvi jubilejnega 10. Mednarodnega otroškega pevskega festivala Brežice, predstavitvi njegove vsebine, posebnosti in seveda pomena za lokalno skupnost in širše ter za glasbeni razvoj otrok in mladih. Festival pripravljamo v sodelovanju z organizatorjem Partitura d.o.o., Društvom za razvoj in ohranjanje glasbe Brežice, Posavskim muzejem Brežice, Zavodom za podjetništvo, turizem in mladino Brežice ter občino Brežice. Z nami so danes župan občine Brežice, gospod Ivan Molan, direktorica Zavoda za podjetništvo, turizem in mladino Brežice, gospa Katja Čanžar, direktorica Posavskega muzeja Brežice, gospa Alenka Černelič-Krošelj, predstavnika organizatorja festivala, gospa Brigita Šuler in gospod Mak Žbogar, koproducenta festivala, gospa Dubravka Jelušič in gospod Alen Jelušič iz glasbeno-plesnega studia Ritam Klanjec in večkratna zmagovalka festivala, mlada pevka Eva Julija Borovšak. Veseli nas, da vas lahko pozdravimo v naši sredi, še posebej pevko, ki jo je festival zaznamoval že kot otroka, saj je na njem nastopila kar 7-krat. Danes svojo glasbeno pot uspešno nadaljuje na Konzervatoriju za glasbo in balet v Ljubljani, kjer se izobražuje na smeri klasičnega petja. Ob zaključku današnje novinarske konference pa bomo imeli tudi priložnost, da ji prisluhnemo. Predlagam, da z novinarsko konferenco nadaljujemo kar po vrstnem redu, kot smo predstavili govorce, potem pa bo tudi čas za morebitna vprašanja. Najprej k besedi vabim župana občine Brežice, gospoda Ivana Molana. Ja, lep pozdrav in sam osebno lahko rečem, da sem vesel, da bomo letos imeli v naši občini ponovno že 10. festival. Občina Brežice seveda je poznana po tem, da je močna turistična občina, obmejna, ima pa tudi izjemno bogato kulturo in seveda, kot vse skupaj povežemo, je pomembno, da promoviramo tako našo arhitekturno dediščino, kot je ta grad in pa seveda našo naravo in pa ostale turistične ponudnike. Po drugi strani pa seveda tudi nekako se promovira naša kultura, ki daje na nek način tudi priložnost marsikaterim našim mladim ustvarjalcem, da postane potem seveda prepoznaven v širšem svetu in pa tudi, da dobi tudi priložnost, da kasneje v svoji poklicni karieri lažje tudi uspe. Moram reči, da tudi letošnje poletje bo v Brežicah izjemno aktivno. Veliko bo različnih prireditev, praktično se že začenjajo od junija naprej in eden od pomembnih letošnjih dogodkov bo 10. otroški festival, ki ga že tradicionalno organiziramo. Občina je seveda tisti na nek način podpornik, ki daje na nek način seveda tudi delno podporo, nekaj malega tudi sofinancira in s tem omogoči, da se bo ta festival tudi organiziral. Mislim, da je to tudi lepa priložnost, da s tem tudi seveda prikažemo gostom naš grad, tudi to Viteško dvorano, v kateri smo danes, in jaz mislim, da je to tudi ena od dobrih promocij za nas. Da ne bom predolg, ker je precej drugih govornikov, jaz bi seveda najprej se zahvalil tako Brigiti Šuler kot Maksi, ki to že res vztrajate na tem že praktično 10. leto. Zahvaljujem se seveda tudi vsem ostalim, ki pri tem sodelujete, in jaz sem prepričan, da bo tudi v letošnji festival izjemno zanimiv in pa privlačen, in ob tej priložnosti je prav, da tudi sam povabim vse, ki si želijo gledati, naj pridejo, kajti prepričan sem, da ne bo jim žal. Hvala lepa, gospod župan. K besedi vabim gospo Katjo Čanžar, direktorico ZPTM Brežica, da na kratko osvetli pomen festivala tudi za prepoznavnost naše občine. Ja, lep dober dan tudi z moje strani. Najprej iskrene čestitke Brigiti, Maksu, moji predhodnici Matejki Gerjevič in pa vodstvo občine, županu Patriciji, ki ste ves ta čas, čeprav je bilo vmes tudi kakšno
težje obdobje v bistvu skrbeli, da se je Mednarodni otroški pevski festival v Brežicah, lahko rečem, po 10 letih že zakoreninil. Zavod za podjetništvo, turizem in mladino bo seveda, tako kot prejšnja leta, poskrbel za promocijo, kar se da široko. Namreč naše poslanstvo je delo na področju turizma in z tega vidika je zagotovo festival tudi zanimiv. Kot do sedaj bomo torej naslavljali vse 3 ciljne trge, torej festival dobro promovirali torej gostom, ki so v naši destinaciji, predvsem v Termah Čatež, gostom, ki jih morebiti s festivalom vabimo v destinacijo. Se pravi, bomo poskrbeli tudi za mednarodno promocijo in goste, ki bodo z namenom festivala prišli v Brežice, skušali prepričati, da se bodo morda vrnili zgolj kot turisti, ne samo kot obiskovalci festivala. In seveda na 3. mestu za naše občane, ki jih z različnimi brezplačnimi dogodki, koncerti in festivali različnimi v bistvu na ta način tudi ozaveščamo o pomembnosti turizma za našo občino. Tako da razen tega bomo v bistvu ponujali še brezplačna vodenja po mestu, ampak tudi to se pravi z namenom, da nastopajoče in njihove družine torej prepričamo, da se bodo v destinacijo vrnili kot turisti. Hvala lepa. Torej, turizem, kulturna dediščina, kultura gredo v občini Brežice z roko v roki. Prijazno prosim še direktorico Posavskega muzeja Brežice, gospo Alenko Černelič Krošelj. Ja, najlepša hvala. Tudi jaz se pridružujem čestitkam glavnim organizatorjem in se tudi letos zelo veselim našega sodelovanja, ker seveda ta dogodek prinese v mesto en poseben utrip, pa tudi seveda sam naš grad. Vključuje pa recimo tisto publiko, ki je za nas izjemno pomembna, se pravi mladi, družine, pa tudi bi lahko rekli mednarodna publika, da v bistvu lahko to, kar mi skupaj delamo, predstavimo širše. Jaz mislim, da je ta festival en dober primer odličnega sodelovanja, da nekako smo šli skozi ta leta in si pomagali, kakor smo lahko, seveda največ je na glavnih organizatorjih, mi pa se trudimo, da je ta naš suport oziroma da nekako s tem, kar lahko tudi podpiramo. Pri tem seveda je ključen prostor naše dvorišče in v tem času tudi smo se nekako ubadali z vremenskimi zadevami, pa se nam zdaj ni več treba in smo tudi hvaležni, da dejansko vse to, kar se zgodi na dvorišču, potem gre v svet na različne načine. Mi zdi, da dragocenost je tudi ta posnetek, se pravi potem ta odmev, ki je skozi različne kanale, tako v Sloveniji kot širše. In jaz mislim, da pač je festival, res čestitam vsem, odličen primer, kako mesto dobi eno posebno nalogo, nekako, da živi s tem festivalom in da v bistvu potem, če gremo še z tega vidika, kaj kdo dobi, vsi nekaj dobimo, nekaj zelo pomembnega. Na eni strani dobro sodelovanje vseh nas, razumevanje, da se bolje poznamo, da si pomagamo in pa seveda, da ta publika, ki prihaja nekateri tudi večkrat, da začutijo to našo povezanost in zato mislim tudi, da festival ima en tak velik odmev, ne samo pri nas, ampak kot se vidi to zelo široko. In jaz upam, da bomo praznovali 20-letnico, 30-letnico, eni bomo že v penziji, mogoče ne. Jaz vedno malo tako, ker sem z dediščine, širše razlagam. Imamo pa seveda krasno mesto, imamo krasen grad in res sem hvaležna, da se to odvija pri nas in upam, da se bo še dolgo. Hvala lepa. Najlepša hvala. Torej, kot slišimo, je to festival, mednarodni festival za dušo. Sedaj prehajamo k osrednjemu delu današnjega dogodka in sicer predstavitvi programa, letošnjim posebnostim, pa tudi dobrim praksam. Besedo predajamo organizatorici festivala, gospe Brigiti Šuler. Hvala lepa, lep pozdrav tudi iz moje strani oziroma iz najine strani. Najprej bi se zahvalila za
tople besede in predvsem za krasno sodelovanje v teh 10 letih, za posluh občini Brežice, gospe Patriciji Čular, da je uslišala najino željo, mene in Maksa, da bi postavili festival in brez sodelovanja vseh seveda ne bi uspelo, tako da sva dobila, smo vsi skupaj dobili, cela ekipa, nedvomno obilo motivacije z leta v leto za napredek. Tako da se danes s ponosom zremo nazaj na prehojeno desetletje, ker naš festival ni postal le tekmovanje, ampak stičišče lepih mednarodnih prijateljstev in valilnica talentov. V 9 letih smo doslej gostili 1170 mladih pevk in pevcev iz kar 14 držav, Slovenije, Hrvaške, Bosne in Hercegovine, Srbije, Črne Gore, Avstrije, Italije, Slovaške, Bolgarije, Malte, Rusije, Ukrajine, Estonije in Latvije. Tako da kar precejšnja mednarodna zasedba. In 10. obletnica nam predstavlja na nek način leto umetniške zrelosti. In ker trdno verjamemo v enakopravne možnosti, bomo seveda vztrajali tudi naprej, da bo festival za vse pevce brezplačen, se pravi, da podpiramo ne glede na socialni položaj staršev, da lahko mladim talentom vsi omogočijo prijavo na naš festival. Tako da bo tudi letos 0 evrov za vse udeležence, brez kotizacij in seveda brez prijanin in stroškov za audicije. Tako kot vsako leto, tudi letos vabimo mlade talente, stare od vključno 6 do 17 let, ki bodo strokovno razvrščeni v 3 starostne kategorije. Prva kategorija od 6 do 9 let, druga kategorija od 10 do 13 let in tretja kategorija od 14 do 17 let. Zdaj, glede razpisa prijav, tako kot minula leta, tudi letos pričakujemo 170 plus prijav, tako da prijaviteljem svetujemo, da se obrne na našo spletno stran brežice.eu in se prijavijo čim prej, kajti pravila imamo taka, da tisti pevec, ki se prijavi z neko pesmijo prvi, ima potem tudi prednost to pesem odpeti. Vsi udeleženci, ki so od Brežic oddaljeni več kot 100 km, se audicij ne rabijo fizično udeležiti. Vsi ostali pa vabljeni na audicijo v nedeljo 14. junija, ki bo v Domu kulture Brežice. Rezultati audicij pa bodo poslani vsakemu prijavitelju posebej na njegov naslov najpozneje do 1. julija 2026, tako kot je praksa dosedanja leta. Sistem napredovanja in glasovanja ostane enak kot pretekla leta. Na obeh polfinalnih izborih bomo izbrali po 15 finalistov. O njih bo odločala 4-članska komisija, s tem, da na polfinalnih večerih je 4. član žirije vedno občinstvo v dvorani. In glasovanje od lanskega leta dalje poteka preko aplikacije, tako da lahko publika glasuje na mobilnih telefonih, preprosto slikajo QR kodo na svoji glasovnici, ki jo prejmejo fizično ob vstopu v dvorano in oddajo svoj glas za svojega favorita. In zato je izjemno pomembno tudi to, da se polfinalnih večerov udeleži čim več podpornikov posameznih zastopajočih. Zdaj pa, kar se tiče letošnje 10. obletnice, bomo pripravili zares veličastno. Jubilejni finale bo slovesnim nastopom seveda na Grajskem dvorišču otvoril pihalni orkester Kapele, kar bo dogodku, verjamem, da dalo poseben pečat. Še posebej se pa veselim, da bo z nami oziroma na našem festivalu jubilejnem nastopila tudi prva zmagovalka našega festivala, Amadeja Begovič, ki je s svojim petjem nekako v teh vseh letih zelo napredovala in se osamosvojila, danes dela svoje avtorske skladbe, tako da ta zmaga na našem festivalu je bil nek pozitiven štart oziroma odriv v profesionalne glasbene vode. Letos na jubilejnem festivalu bomo zmagovalko oziroma zmagovalca nagradili s snemanjem vokala v glasbenem studiu Partitura in prav tako s snemanjem videospota glasbene produkcije Partitura. Kot vsa leta doslej pa seveda bomo finalni del festivala posneli s profesionalno produkcijsko ekipo
in seveda potem v jesenskem času pa vse do pomladi se ponavadi zvrstijo ti televizijski prenosi. Televizije z veseljem vsako leto vzamejo oddajo Mednarodnega otroškega pevskega festivala Brežice in povprečju je to 10-11 televizij recimo vsako leto. Točno, hvala za pripombo, Maks, ja. Lansko leto je bilo zelo zanimivo, ker se je kar več hrvaških televizij tudi odzvalo in nas zaprosilo za posnetek. Kajti res je pa, da imamo veliko pevcev iz Hrvaške, Rijeka, Split, vse do Dalmacije v glavnem so predvajale tudi hrvaške komercialne televizije naš festival, kar nam je seveda v izredno veselje. Toliko o letošnjem festivalu, na koncu pa mi dovolite, da se še enkrat zahvalim občine Brežice, gospodu županu Ivanu Molanu, direktorici občinske uprave Patriciji Čular za vso finančno in predvsem neprecenljivo moralno podporo v vseh teh letih. Se pravim, če ne bi bilo posluha na začetku, verjetno ne bi niti zaštartali oziroma postavili Mednarodni otroški festival, seveda pa posledično ne bi ustrajali vseh 10 let. Tako da sem vesela, da zaradi njunega razumevanja v bistvu Brežice mlade uvršča na pomemben glasbeno-pevski zemljevid. Hvala tudi seveda Zavodu za podjetništvo, turizem in mladino Brežice ter direktorici Katji Čanžar za odlično sodelovanje, za promocijo projekta in gostovanje polfinalnih izborov v prostorih Mladinskega centra Brežice, kjer tudi mladim zagotavljajo sproščeno in zelo kreativno okolje, tako da se tam res zelo, zelo dobro počutijo naši pevci. Iskrena hvala Posavskemu muzeju Brežice, gospe Alenki Černelic Krošelj in njeni marljivi ekipi Mravljic za izjemno gostoljubje na gradu Brežice, kjer na naših finalnih večerjih v prekrasnem ambientu res posnamemo tole našo oddajo. In naj povem, da nekako je tudi simbola, ne? Vsi pevci, naš festival je že precej poznan, no? Ne samo v Sloveniji, ampak po Evropi. Imajo spominu sem tole sliko iz grajskega dvorišča, se pravi Brežice povezujejo nedvomno z brežiškim gradom. Tako da nam je veliko veselje, da imamo lahko festival prav tukaj. Tako da to je to. Bom pa predala mikrofon mojemu soprogu, ki sigurno ima kaj za povedati. Jaz bi čisto na hitro povedal čisto samo o tem, kaj je razlika našega festivala napram vsem ostalim drugim festivalom. To ni edini festival, otroški pevski festival. Teh je ogromno. Če ne bi občina Brežice resnično pokazala toliko empatije pa interesa v tem, da sodeluje pri tem vzgojnem procesu, kako se mlade pač nekako navduši, da resnično živijo svoje sanje, pa da potem se morda, tako kot naša Eva Julija, tudi profesionalno uvrstijo v ta svet glasbeni. Če ne bi bilo tega, potem vedite, da bi marsikdo na tej poti obupal. Pri drugih festivalih je stvar takšna, da že same avdicije se plača. So kotizacije za audicije, so kotizacije za polfinale, so kotizacije za finale. Tisti, ki pridejo v finale, morajo naročiti kompleten paket, ta pa ta hotel, ta pa ta polpenzion ali pa polni penzion. Se pravi, tu drugi vsi delajo biznis iz tega. Mi pa s pomočjo občine Brežice, pa s pomočjo naših partnerjev, ki nam vedno stojijo, tudi s pomočjo fizičnih delovnih rok, da dvignejo mizo, pa jo postavijo. To je vse treba, drugi morajo to vse plačati, ne? In jaz razumem druge organizatorje, da ker nimajo podpore, če lahko omenim, celo eto, na Bledu je bil en tak festival, ne? Pa je občina prispevala, takrat mislim, da je bilo 100 evrov ali 200 evrov. Aha, no, mislim, je to taka velika razlika, ne? Tukaj pa v bistvu imamo v zadju občino, ki poskrbi za to, da je lahko festival usmerjen v iskanje pravih talentov, tudi tistih, ki so socialno ogroženih družin. Se pravi, marsikajšna punčka zelo lepo poje, pa ne more zaradi tega, ker tam na Bledu je bilo toliko pa toliko zaplačati, to je bilo so paketi 400, 600 evrov, 800 evrov. Ja, kako bojo šli? Mamica reče, žal ne moremo, ne? Tukaj pa lahko. In to je velika, velika prednost, ki jo vsi cenijo, in starši, in otroci, in
vsi, ki pridejo v Brežice. Toliko, eto. Hvala lepa. Z nami sta danes tudi koproducenta Mednarodnega otroškega pevskega festivala Brežice in gospoda Alena Jelušića prijazno vabimo k besedi. Dobar dan svima. Evo, ispred glazbenih producenta, odnosno koproducenta, drago mi je što smo mi već 10 godina dio jedne prekrasne priče, što znači da smo od samog početka sa našim organizatorima, Maksom i Brigitom, kao i sa općinom Brežice. I fenomenalno je opće pogledati jedan presjek kako gledamo od prve godine kada smo organizirali, odnosno kada se organizirao taj festival pa do danas, koliko je taj festival postao ne samo poznat među dječjim festivalima, nego izuzetno jak što se tiče ne samo organizacijski, nego i samih učesnika, što znači da se na ovaj festival više ne prijavljuju djeca koja, ajmo reći, nisu nikada negdje nastupala. Dolaze djeca već koja su itekako dolaze sa raznih šovova, televizijskih šovova, djeca koja su već itekako poznata, tako da primjera radi prošlogodišnja pobjednica ovog festivala je ove godine bila na 3. mjestu u dječjem festivalu San Remo. To vam govori jednu stvar da zapravo djeca su prepoznala, odnosno njihovi mentori su prepoznali ovaj festival koji je jedan izuzetan jak i kvalitetan festival i prijavljuju djecu ne samo zato što je to organizacijski jako dobar, naravno da je organizacijski jako dobar i on svake godine ide stepenicu dalje, stepenicu više i vjerujem da to je jedan veliki izazov ispred samog organizatora, naravno. Međutim, ono što je jako bitno naglasiti, jedna transparentnost ovog festivala, način ocjenjivanja, način žiriranja, gdje zapravo svaki pjevač, odnosno svaki učesnik, svaki mentor, svaki roditelj može dobiti na uvid sve na koji način se i kako glasalo. Zašto je to bitno? Razlika od drugih festivala, da se nadovežem na onu Maksovu tezu da nismo isti kao drugi festivali, naravno da nismo. Jer vi ako gledate neke druge festivale, financijska, rekao bi da se financijska stvar stavlja na prvo mjesto, što kod nas ovdje nije naglasak, nego je naglasak zaista da djeca budu kvalitetno i adekvatno nagrađena prema svojim mogućnostima, zaslugama i samoj izvedbi njihove pjesme. Zašto to govorim? Znači, kod nas imate definitivno naglašena, odnosno transparentna mjesta koja se osvajaju, dok na nekim drugim festivalima imate, 5 prvih mjesta, 6 drugih mjesta i tako dalje. Da sad ne pričam, međutim, to nije relevantno. Zato smo izuzetno ponosni što smo dio jedne te priče koji djeca zapravo daje jedan motiv da kreneju dalje. I ako gledamo nekakav presjek kroz 10 godina unatrag, mnoga djeca su danas već ozbiljno na glazbenoj sceni, što nam je izuzetno drago, jer ipak kada gledamo tu djecu danas na televiziji, koji su već neki od njih odrasli ljudi, ponosni smo što su ta djeca počeli ili su bili dio jedne ove glazbene priče na Međunarodnom dječjem festivalu u Brežicama. Naravno, kao i svi drugi, zahvalio bi se izuzetno prvo gospodinu Ivanu Molanu i gospođi Patriciji Čular, koji su prve godine, koji je to bio tek pilot projekt prije 10 godina, prepoznali jednu ovu priču, bili vizionari i vidjeli da će taj festival zauzeti sigurno jedno značajno mjesto općenito dječjim festivalima, ne samo u Sloveniji, nego i u Europi. Pa eto, sa velikim zadovoljstvom mogu i konstatirati da je taj festival jedan značajan dio godišnjeg održavanja dječjih festivala kako u Sloveniji, Hrvatskoj, tako i Europi. Hvala lijepo, to je za sad od mene. Hvala lepa. Ja, kar. Samo dodala bi, glede na to, da je Alen lepo predstavil naš način delovanja, funkcioniranja, da smo izjemni tudi v tem primeru, se pravi, vsem nam je v interesu, vsi imamo radi otroke. Uživamo, ko jih vidimo, da uživajo na odru, zato se poskrbimo, da imajo res najboljšo možno tehniko, da se dobro počutijo, poleg seveda osnovne gostoljubnosti, da lahko res uživajo na odru in ne podpiramo tekmovalnosti. Glasba je umetnost, s tem se bomo vsi glasbeniki strinjali. Malo smo glasbeniki vseeno zmotivirani, če rečemo enemu festivalu, dodamo en tekmovalni način, ne. Sicer pa je posebnost našega festivala to, da prvo, drugo, tretje mesto recimo nagradimo, ostali vsi so pa četrti. Tako da jim je vsem lažje in se ne primerjajo, ne, ocenjujejo med sabo. Mogu samo dodati još neke stvari? Da, ovo što je rekla Brigita, naravno, to sam zaboravio reći svakako,
Međutim, djeca bez obzira kada dođu na ovaj festival i kada vide koja je kvaliteta sudionika, oni koji prođu u polufinale, znači zapravo finale. Vi morate znati da smo na audicijama, mi obično znamo imati po 160 ili 180 učesnika koji su se prijavili na audiciju. Nijedan nije loš. Znači, svi su oni izuzetno dobri. Možete si zamisliti koja teška zadaća je na nama koji odabiremo od njih 160, 180, ne znam koliko je prošle godine bilo 186, tako negdje, da moramo odabrati 60 sudionika festivala. Znači, nažalost, otpadne i oni dobri. Da, otpadne i oni dobri, ali to ne znači da su loši. Negdje su sitnice presude, negdje su možda presude nekakve snimke, pogotovo od onih koji dolaze iz daleka pa moramo online audiciju napraviti. Međutim, naglasak je da na ovom festivalu nema loših. Svi su dobri, svi su odlični. I oni koji ne prođu u finale nisu tužni u smislu da su razočarani, jer oni sami vide da su upali u jednu konkurenciju koja je izuzetno jaka. Znači, ne možete zamisliti koliko ta djeca, bez obzira koliko oni imali godina, 6 do 9 prva kategorija, druga kategorija od 10 do 13 ili zadnja od 14 do 17, izuzetno su jaki. I to svake godine eskalira u sve veću i veću kvalitetu. Znači, svi koji ste bili na tom bilo kojem festivalu vidjeli ste koja je to jaka konkurencija, tako da bih želio naglasiti ono što je Brigita rekla, ne da podupiramo jednostavno takmičenje, ali djeca koja dođu na ovaj festival vide koja je to konkurencija i jednostavno su ponosni, zaista su ponosni što su bili dio jedne ovakve priče. Eto, za sad više neću, hvala. Bitno je možda i reći da i roditelji sami vide da nisu na festivalu nikakva previranja, nego da su doista djeca toliko dobra i nisu razočarani, niti sami roditelji, niti djeca, što nisu prošli dalje i dapače druge godine se vraćaju ponovno na festival želeći nastupati, jel? Znači, imamo jako dobar feedback i povratnu informaciju i samih roditelja da je doista festival jak i da je doista ocjenjivanje pravedno i pošteno, ma iz koje zemlje oni došli. Znači, ako smo u Sloveniji, ne znači sad zato da su samo djeca Slovenije prva, druga, treća. Doista je sve transparentno i na mjestu, jel? In potem nam je še najbolj hudo, ker sprejmemo recimo 60, včasih celo 65 otrok, ki jih razvrstimo v 2 polfinalna večera, za sam finale jih pa moramo vzeti med 25 pa 30, ne? Tako da včasih nas srce boli, pa to številko povečujemo, ampak žal bi bila finalna oddaja že zaradi televizijskega predvajanja predolga, če bi jih vzeli več v finale. Tako da za nas je festival vso to trodnevno dogajanje, se pravi vsi pevci, ki sprejmejo, so za nas enakovredni in odlični. Hvala lepa. Torej, festival, kjer imajo otroci in mladi priložnost, da pridobijo izkušnje, da se izkažejo in pravo festivalsko vzdušje, kjer tekmovanje ni na prvem mestu, kot ste povedali, so vsi zelo dobri, ki se uvrstijo. Danes imamo posebno priložnost, da je z nami ena tekmovalk, ki je kar 7-krat sodelovala, tako da bi izkoristili to priložnost in vprašali Evo Julijo Borovšak, da v bistvu z nami deli svoje izkušnje sodelovanja na tem festivalu, kako se je počutila in če je oziroma kako je festival vplival tudi na njeno pot. Hvala. Definitivno je festival zelo zaznamoval mojo glasbeno pot. Na tem festivalu lahko bi rekla, da sem zrasla na tem odru. Zelo sem hvaležna za tako izkušnjo, ker to je res vrhunski festival na res zelo visokem nivoju. Vsako leto so tudi pevci boljši, se so vsako leto dobri, ampak se vidi, da vedno vsako leto postaja bolj priznan. V spominu nimam tekmovanja, ampak res lepo izkušnjo, na katerem sem spoznala tudi veliko novih prijateljev. Res je lepo, ker vse otroke, ki pridejo sem, povezuje glasba. Tako da tudi spoznala sem na tem odru, da v resnici to je za mene.
Hvala lepa za te izkušnje. Torej bi priporočili ta festival vsem staršem, katerih otroci radi pojejo in bi se pač preizkusili. Definitivno, ja. Hvala lepa. Sedaj pa je priložnost mogoče še za kakšno vprašanje. Menim, da smo predstavili lepo vso to izkušnjo, vso to vsebino. Verjetno pa bi mogoče še vi želeli kaj vprašati. Ja, potem pa najbolje, da gremo res, če ni vprašanje, na sklepni del, tako da novinarsko konferenco o Mednarodnem otroškem pevskem festivalu zaključimo tudi na tak pevski način. Vesela sem, da je Eva Julija, sicer tudi moja nečakinja, si vzela lahko čas in priletela oziroma se pripeljala iz Ljubljane sredi tedna. Jutri se odpravlja na glasbeno tekmovanje v Osijek. Sicer je pa Eva Julija uspešna dijakinja 3. letnika Konzervatorija za glasbo in balet iz razreda profesorica Tatjana Vasle in bo zdaj za zaključek zapela, tako da si boste znali še bolje predstavljati, ko iz malega zraste veliko, se pravi, je sledila svojim sanjam in na take, kot je ona, ki jih pa ni malo, iz našega festivala smo izjemno ponosni. Tako da hvala še enkrat vsem za pozornost in hvala, ker ste prišli. Prišli smo do trenutka, ko sledi glasbeni dogodek današnje novinarske konference, in sicer Eva Julija Borovšak ob spremljavi Brigite Šuler s pesmijo Zrejlo je žito kot simbol rasti, predanosti in poti, ki jo že desetletja gradi Mednarodni otroški pevski festival Brežice. Vabimo vas, da se jim prisluhnite. Hvala za vašo udeležbo in lep dan še naprej.